Lepo pozdravljeni v današnji trgovalni seji, z vami sem Simon Skubin. Danes smo 24.4.2020 in tako kot vsak petek bomo tudi danes šli skozi tiste dogodke, ki so znamovali pretekli teden in ki bodo najverjetneje zelo pomembni tudi za konec današnjega dneva in pa tudi za začetek naslednjega tedna. Naslov v bistvu poveže vse evro na prelomni točki. To je seveda povezano s vsem tem dogajanjem v Evropski uniji, tako na valutnem trgu, kot tudi v Evropskem svetu, ki je včeraj spet zasedal in ponovno preložil odločitev o tem, ali bomo dobili skupen obvezniški trg. To je nekaj, kar je vsaj po mojem mnenju, pa tukaj moram priznati, da veliko črpam seveda iz mnenj drugih analitikov po svetu in pa tudi recimo v Sloveniji zelo dobre analize tega s strani Jožepa Damjana. Ampak, če na kratko strnem, Evropski svet je znova prestavil tisto, kar naj bi bilo zelo pomembno, predvsem za slabše države v Evropski uniji, spravi slabše razvite, ne bom zdaj tukaj dajal kakšne vrednostne sodbe, ampak slabše razvite, kot so recimo Španija, Italija, ki bodo v nadaljevanju oziroma že potrebujejo veliko mero dodatnega financiranja. Severne države in tukaj predvsem prednjači Nemčija sedaj še upirajo temu, da bi prišlo do skupnega zadolževanja, ampak to je nekaj, kar bo, vsaj po mojem mnenju, potrebno narediti, ali pa je druga opcija to, da se bo evro najverjetneje začel pojavljati v špekulacijah razpustitve, kar pomeni, da bodo države članice želele ven to, kar je že nekaj let nazaj hotela storiti Grčija, se zdaj obeta Španiji in Italiji v nadaljevanju, kolikor Nemčija tukaj ne bo popustila. Je pa zanimivo povedati to, da predvsem za vse tiste, ki mislite, da je to, da bi slabše razvite države pričakovale pomoč Nemčije, neupravičeno od teh slabše razvitih držav. Naj povemo, da je evro projekt, ki je izrazito koristil Nemčiji, ki s tem, ko se ji valuta, kljub temu, da izjemno izvažajo, se ji valuta ne viša in to evro nekako zelo pomaga izvoznim možnostim Nemčije in nekako duši celotno evropsko periferijo in tukaj bo Nemčija preprosto morala popustiti, ukolikor si še želi ohraniti evro. To je seveda samo moje mnenje, bomo pa sedaj videli, kaj se bo dogajalo v nadaljevanju tako na Evropskem svetu kot na splošno v članicah Evropske unije. Če sedaj dotaknem drugih dogodkov, ki so bili zanimivi oziroma ki so nekako pritegnili mojo pozornost, prav gotovo novica tedna, to, da je nafta v ponedeljek in torek kotirala v negativni zoni. To je nekaj, kar so nekateri napovedovali že kar nekaj časa in se sedaj dejansko izvedlo. Če vas zanima, kaj je bilo tisto, zakaj je dejansko nafta kotirala v negativnem območju, tukaj je zelo dober tweet, ki nekako to razlaga. Prosim, dajte si ga prebrati na kratko. Gre za to, da so nekateri špekulirali na to, da bo nafta odbila, bili ujeti v futures pogodbah z deliverjem, ki bi ga morali prevzeti in na koncu, ker, to je vsaj moje mnenje, to po svoje tudi majhna špekulacija, ampak ker storage facility, se pravi možnosti shranjevanja nafte v Cushingu, je trenutno skoraj popolnoma zapolnjen, so potem zapaničarili in se probali te nafte za vsak način znebiti in to je potegnilo cene nafte močno navzdol in tisto, kar bo zanimivo videti v tem mesecu, ali se bo to ponovno zgodilo tudi z naslednjim, prej tudi z junijsko pogodbo, ki zapade 20. maja in tukaj prav gotovo velja biti zelo pozoren, to bo imelo zelo velike implikacije tudi na naftni trg in tudi na tista največja podjetja, ki na tem trgu seveda kotirajo. Mogoče še ena zanimiva zadeva o nafti, mogoče se dotaknem še v nadaljevanju, ko bomo pregledovali grafe, tisto, kar je bilo, kar sem omenil že v prejšnjem tednu, glede tistega playa oziroma tistega trada, ki bi se ga sam nekako lotil, ukolikor želite staviti na nafto, to so tanker storage, se pravi tista podjetja, ki se ukvarjajo s tankerji oziroma ki dajo na razpolago svoje tankerje za shranjevanje nafte. V prejšnjem tednu v petek še nisem opravil analize do konca in seveda nisem želel omeniti podjetje, ampak tukaj sem potem v ponedeljek objavil ta tweet, kateri izpostavlja te podjetja, ki se bom
jih dotaknil tudi v nadaljevanju, tukaj gre predvsem za STNG, torej Skorpijo, Tenkar, Simpatike, torej TNK, ampak o tem mogoče več v nadaljevanju. Tisto, kar je bilo še zanimivo v tem tednu, definitivno tweet, ki se ga velja prebrati iz strani Grant Williamsa, se pravi o tem, da tukaj, ukolikor trenutno investirate v market, stavite samo na dve opciji, ali verjamete, da bo Fed uspel zaustaviti vse dogajanje, oziroma ali bo uspel postaviti floor na market, ali pa mu to ne bo uspelo. Če verjamete, da mu bo uspelo postaviti floor, potem bi moral biti zelo bullish. V drugem primeru pa izgleda situacija veliko bolj nesigurna, še posebej zaradi tega, ker vse to dogajanje se v povezavi s koronavirusom, vsaj po mojem mnenju, še ne bo tako hitro zaključeno in to prav gotovo ne meče dobre luči na svetovno ekonomijo, tako da tukaj se morate sami odločiti, sam osebno se nagibam v tisto stran, da Fed vsaj v celoti ne bo uspelo zaustaviti tega padca in vsaj sam pričakujem ponovno, če ne ponoven padec na prejšnje vode, pa vsaj kakšen preboj nazaj navzdol, mogoče o tem v nadaljevanju, ko sem odtaknil grafu. Kot pravim, da je tista oseba v Sloveniji, ki glede Evropske unije oziroma evropske monetarne politike zelo veliko piše, seveda Jože Podamjan. Pripričan sem, da ga veliko od vas že, da vas veliko že pozna. Damjana, ki je tukaj objavil zelo dober tweet, zakaj bi se lahko zgodilo, da bo ta španski predlog ne glede na to, da je zelo logičen, zavrnjen. In pa mogoče za konec še tisto, kar je zanimivo, kar se dogaja, kar dela ameriška administracija v zadnjem času, ko poskuša na vse načine rešiti ameriško proizvodnjo skrilovcev in to poskuša na zelo zanimive načine, tudi s temi grožnjami drugim državam, to, kar je Trump storil in zopet potegnil na plan grožnjo Iranu, ki vsaj po mojem mnenju v tem trenutku nima toliko veze kot recimo Saudska Arabija in pa tudi Rusija, ampak kot lahko vidimo, se bo ameriška administracija poslužila vseh mogočih trikov za to, da bi nekako ohranila to industrijo na površju, kar je seveda treba tudi razumeti, glede na to, da so veliki financeri republikanske stranke in pa republikanskih kandidatov, predvsem ta ameriška industrija skrilovcev. Še zdaj dotaknem indeksov. S&P včeraj, kljub temu, da je izgledal nekaj časa v redu, znopet zaključil po 2800. Danes nadaljeval padec, sedaj so pre-market nekje na 2780-2770, videli bomo, kaj se bo zgodilo. Sam osebno sem mnenja, da ukolikor se dokler ne pride do kakšnega preboja tukaj navzdol po 2700, o kakšnih dodatnih močnejših padcih še ne gre špekulirati. V drugem primeru pa, ukolikor zaključimo teden nekako tukaj nad 2800, bi se znalo to bullish ozračje, še posebej v primeru, da bi kakšni rezultati prišli boljši od pričakovanj v naslednjem tednu, bi se znali ta indeks pomakniti nazaj navzgor in veliko jih špekulira, da bi tukaj znalo priti do preboja 2900 in nekako testiranja tega nivoja 2940-2945, ampak bomo videli. Sam sem še zmeraj nekako bolj usmerjen v drugo smer in se mi zdi, da bi se znalo zgoditi kot prvo ta test nivojev, tukaj med 2730-2700, v primeru preboja navzdol pa kakšni padci ne daj proti nivojem 2550, ampak kot pravim, dajmo biti previdni, ampak je pa zanimivo, da v tem tednu, ko je poročal Intel, se pravi včeraj, ta napoved, da ta drugi kvartal prav gotovo ne bo tako dober, kot so dober, seveda pod narekovaji, kot je veliko analitiko pričakovalo in to zna rezultirati v zelo veliki volatilnosti, tako da dajte tudi svoje trgovanje prilagoditi temu, da se nam bo v naslednjih tednih mesecih dogajali te skoki gor pa dol in to je neka nova normalnost. DAX, ravno tako kot S&P, tukaj skoraj identičen graf, tukaj danes zopet pod nivojem 10400 in kolikor bo S&P kakšno popravko S&P-ja nazaj proti
2700 bo tudi DAX najverjetneje potestiral te nivoje 10 tisoč, ampak pravko je dosti tukaj, niti ne bom usmeril, ker je korelacija med S&P-jem in DAX-om je v tem trenutku zelo velika. Bo pa seveda zelo veliko odvisno tudi od tega, kaj se bo dogajalo na ravni Evropske unije. Saj za enkrat tistih skupnih obveznic še ni na obzorju in koliko ne bojo, bi to s časom znalo postati zelo obremenjujoče tudi za evropske delniške trge. Mogoče niti ne toliko za nemške kot za francoske, če govorimo o Franciji, je v tem trenutku, vsaj po mojem mnenju, v večjih težavah kot je Nemčija, ki ima zelo velike prihranke, ampak dajmo to pustiti nekako za naslednji teden, da vidimo, kako se bo ta pogajanja v naslednjem tednu sploh do konca odvila. No, tisto, kar že kar nekaj tednov nekako opozarjam, mislim, da je to že tretja, četrta trgovalna seja, prejšnja seja je bila kar močno usmerjena v ameriški dolar. Tukaj, če pogledamo dolar indeks ponovno na pohodu, niti ne toliko zaradi moči dolarja, kot zaradi te šibkosti evra, in ukolikor bo v nadaljevanju prišlo do dodatnih problemov oziroma do kakšnega zaostrovanja tenzije na ravni Evropske unije, bo tudi dolar indeks tukaj vse po mojem mnenju nazaj poskočil, v primeru kakšnih dodatnih težav pa tudi v razvijajočih se trgih, tukaj ciljam predvsem na Kitajsko, pa bi se znala zgoditi tisti konkreten spike, v katerem nekateri analitiki špekulirajo, ampak vsaj sam sem mnenja, da kot prvo mogoče ta test nazaj na te nivoje proti 103, ampak to je v povezavi z tečajem evrodolarja, spravi, kolikor bi prišlo tukaj do tega dodatnega padca nazaj proti tem nivojem 1,04, 1,03, lahko tudi pri dolar indeksu pričakujemo ta dodaten skok navzgor, v obratnem primeru pa seveda ponovno testiranje, ki je navzdol pri nivojih 99 ali celo 98. Če se zdaj usmerim iz dolarja na zlato, zlato še zmeraj svojega mnenja iz prejšnjih tednov ne spreminjam, se pravi v torek je bilo zelo indikativno, kaj se zna zgoditi, ukolikor bodo trgi padli. V torek je namreč delniški indeks S&P v enem trenutku, ko je nafta kotirala v negativnem, bil deležen močne razprodaje in to je instinktivno, se pravi, takoj pognalo, potisnilo zlato nazaj navzdol, tukaj na nivoje 1680 oziroma še nižje, in vsaj sam sem mnenja, da sicer tukaj je še ta upside potential proti 1800, ampak moje mnenje je, da ukolikor pride do kakšne razprodaje oziroma kakšnih padcev delniških indeksov, bo tukaj zlato sledilo. Ukolikor pa pride rast indeksov nazaj, se pravi se predvsem S&P-ja tam proti 2940, bo tudi zlato skoraj gotovo potestiralo te nivoje 1800 ali celo više. Nafta, mogoče če se usmerim, to, kar je tukaj, mislim, da Ole Hansen povedal oziroma tweetnil, naj to, da je nafta zelo nizko, nekako ne potegne vseh investitorjev noter v to, da je pa zdaj to nekakšna zlata jama oziroma priložnost, katera ne gre zamuditi, kajti nafta, to, da je kotirala minus 40, nekako ne pomeni, da se to ne more zgoditi tudi na naslednji junijski pogodbi, in prav gotovo velja biti pozoren, je zanimiva priložnost tudi po mojem mnenju, ampak vsaj v tem trenutku bi se še nekako držal na strani, oziroma človek, kolikor že imate pozicije, bi jih ohranil in ob morebitnih dodatnih težavah v naslednjem mesecu mogoče kaj dodal, prav gotovo pa tukaj ne bi igral nikakršnega heroja, kajti vidik evropske ekonomije v tem trenutku, ne evropske, svetovne ekonomije in predvsem proizvodnje nafte je v tem trenutku kar problematičen in tukaj velja biti previden. Podobno tudi na bakru. Bakar, ki je tako kot nafta in tako kot delniški trgi takrat v torek bil deležen te močne razprodaje, sedaj znova tukaj med tem nivojem 2,25-2,30, ampak kot sem rekel, za moje pojme bo to seveda zelo korelirano tudi z gibanjem delniških indeksov in predvsem to, kaj se bo dodatno dogajalo na trgu nafte. Mogoče zanimivejši v tem trenutku zemeljski plin. Zemeljski plin, ki je ob tistih težavah nafte bil deležen te velike korekcije. Seveda je to povezano s tem, da ukolikor se ne črpa manj nafte,
In ukolikor je tega zemeljski plin, ki je stranski produkt, je seveda tudi manj ponudbe zemeljskega plina, to potegne cene navzgor in to je recimo pri nekaterih podjetjih bilo zelo opazno, kot recimo EQT, tukaj preprosto kar neverjetna rast. Sedaj to ohlajanje in ukolikor bi, vsaj sam nekako pričakujem, prišlo do dodatnih padcev pri podjetju EQT, nazaj tukaj pri nivoju 10, bi to bilo zanimivo, mogoče za kakšne delne vstope, ampak kot sem rekel, nikakor tukaj ne gre igrati prevelikih herojev, ampak izkoriščati morebitne težave, nadaljnje težave na trgu nafte in morebitne dodatne težave tudi na ameriški industriji s krilcem. Se že rekel, že prej sem se dotaknil nekako tečaja evro-dolarja, tukaj je prebil pod 1,08 in vsaj po mojem mnenju, kolikor se ta teden zaključi, tukaj po tem nivoju 1,08 je moja usmeritev danes verjetno čaka pot navzdol. Ta nivo 1,04, 1,03 bi se znal zgoditi. Kaj bo tam naprej reagiralo, seveda odvisno tudi od dogajanja v Evropski uniji, ampak vsaj trenutno sem vsaj sam usmerjen, da bi se, če na drugega, vsaj ta prvi test, tukaj nekako prije na 0,05, mogoče potem majhen odboj in nadaljno testiranje, ampak dajmo to preveriti v nadaljevanju. Tisto, kar je prav tako zanimivo, je gibanje tečaja juana, se pravi dolar nasproti juana, ki je ponovno po tem padcu sedaj znova pridobil na vrednosti. Tukaj, kot sem rekel, dolar v tem trenutku niti ni tako zelo močen nasproti drugih valut, kot je močen nasproti evra, kar je predvsem šibkost evra, ampak nadaljevanje lahko izkaže tudi morebitne nadaljne težave na kitajskem trgu in to je nekaj, kar je potrebno biti pozoren, kajti morebitna rast juana proti 27 bi bila zelo negativna tudi za gibanje svetovnih delniških indeksov. Mogoče za konec še tisto, kar sem že v začetku trgovalne seje omenil, in sicer tiste delnice, s katerimi lahko trgujete, ki so povezane na storage nafte, se pravi na shranjevanje nafte. Tukaj je predvsem tri podjetja, ki so zanimiva in vsaj moj nekako izbor, če staviste na to, da bo ta contango še trajal naprej in da bo to zelo dobro tudi za shranjevanje nafte. DHT, se pravi najbolj čisti play na velike tankerje, ki je tukaj sedaj ponovno pod 8, morebitnih padcih proti 7, bi bilo to vsaj po mojem mnenju mogoče vredno odigrati, še posebej zaradi tega, ker prihajajo v maju rezultati podjetij, ki bojo vsaj po mnenju velike večine analitikov izjemni in to zna potegniti delnice dodatno navzgor. Delnica, ki sem sam nekako izbral in nekako križanec vseh mogočih tankerjev, se pravi največjih do najmanjših, je tukaj TK Tankers TNK. Ravno tako od takrat v ponedeljek močna rast, potem tukaj nivo 25 se je nekako ustavilo, v primeru preboja navzgor pa je tukaj zna zgoditi kakšen močen popravek naprej, ampak kot prvo, tukaj velja biti pozoren, kajti padci nazaj proti 20 bi se znali zgoditi, je pa to po mojem mnenju kar zanimiv nivo nekako za vstopanje, seveda z testnimi stop lossi in ob resnem planu temu, kaj boste storili, kolikor pride do dodatnih padcev. Kot zadnje podjetje, ki pa je zanimivo in večinoma usmerjeno v te manjše tankerje in v tankerje, ki so dejansko za namenjeni transferju že izdelanih goriv in to so Scorpio Tankers, ki je ravno tako, seveda podjetja so zelo nekako korelirana, ampak tudi Scorpio Tankers tukaj do nivoja 25, sedaj manjši popravek navzdol in zanimivo bo videti, kaj se bo dogajalo v nadaljevanju v naslednjih tednih, kajti tudi Scorpio Tankers poroča izmed teh treh podjetij prvi earnings, ki so 7.5., kolikor bo to celo dobri earnings, kar se seveda tudi pričakuje, bi tukaj znalo priti do velike rasti delnic, ampak naj poudarim, v tem trenutku ste nekako v tem nomen, v tej umestni zoni in mogoče velja biti s temi investicijami zelo previden ob morebitnih popravkih nazaj navzdol, pa je to vsaj po mojem mnenju zna biti zelo zanimiva priložnost. To je za ta teden vse. Jaz vam želim uspešen zaključek današnjega dneva in tudi prijetne praznike in lep dan še naprej.